Prepričljiva zmaga Cerarjeve stranke. Slavnost laseje v Žužemberku. Kmečki praznik v Prilozju. Lepo pozdravljeni. Stranka Mira Cerarja je po neuradnih izidih apsolutna zmagovalka včerajšnjih parlamentarnih volitev, saj so ji volivci namenili dobrih 34% glasov. V parlament so se uvrstili še SDS, Desus, Združena levica, Socialni demokrati, Nova Slovenija in Zavezništvo Alenke Bratušek. Glede usode Slovenske ljudske stranke pa bo treba počakati na glasove po pošti, saj jim za vstop v parlament trenutno manjka okoli 200 glasov. Ampak vsi vemo, da je to samo prvi korak in da so vsi naslednji do cilja še zelo zahtevni in to je zdaj naša velika odgovornost. No, jaz lahko rečem, da ta rezultat pokaže in kaže, da ljudje potrebujejo spremembo. Pravo delo se šele začne. To kaže, da vemo Slovenci, kaj hočemo, kaj želimo in da je čas za akcijo naprej. Medtem, ko so v Cerarjevi stranki slavili, pa je bilo v štabih drugih strank vzdušje skladno z doseženim rezultatom. Socialni demokrati so dosegli najslabši rezultat doslej, imeli bodo samo 6 poslancev. Seveda socialni demokrati s tem nismo zadovoljni, je pa seveda nek pokazatelj, da bomo mogli v naslednjem mandatu trdo delati. Nasprotno pa je bila Alenka Bratušek zadovoljna, da se jim je uspelo uvrstiti v parlament. Glede vstopa v koalicijo pa? Najprej je to odvisno od programa, ki ga bo pokazal, kaj namerava v naši državi delati. Za stranko SDS, ki pripada 21 mandatov, so volitve nelegitimne, zato njihovega komentarja na sedežu stranke nismo dobili. Desus bo imel v novem sklicu 10 poslancev, kar je za stranko zgodovinski uspeh. In tudi pričakujemo v jeseni na lokalnih volitvah, da bomo ta rezultat ponovili. Največje presenečenje volitev koalicija strank Združene levice pa v prihodu v tiskovno središče ni skrivala veselja in zadovoljstva. Letošnje predčasne parlamentarne volitve, druge v samostojni Sloveniji, so dodobra premešale politični parket. Zmagovalec volitev Cerar zagotavlja, da mu bo uspelo sestaviti trdno vlado. Koliko je vešč šahovske kombinatorike pri sestavljanju koalicije, pa bo jasno v prihodnjih tednih. Po neuradnih izidih se je v 6. volilni enoti v parlament prebilo 11 poslancev na listah Desus, SD, SDS, SMC in Združena levica. Dolenjsko in Posavje bo zastopalo 5 poslancev oziroma poslank, medtem ko Bela krajina tokrat ostaja brez svojega zastopnika. Zmagovalna stranka Mira Cerarja je uspela v Novem mestu in Brežicah, kjer sta si poslanski mandat zagotovila Urška Ban in Igor Zorčič. Vršilka dolžnosti direktorice Novomeške občinske uprave je pričakovala podporo volivcev. Jaz sem se tudi na svojem lokalnem področju kot na državnem potrudila po svojih najboljših močeh, tako da sem zadovoljna in bom glas Dolenjske s ponosom ponesla v Ljubljano. Sem, bom rekel, presenečen do te mere, da so očitno tudi Brežičani spoznali, da državna politika, takšna kot je bila, ne sme več biti. Na listi SDS je preboj v državni zbor uspel 3. Dozdajšnjima poslancema Tomažu Liscu iz Sevniškega in Zvonko Lahu iz Trebanskega okraja ter Ani Bah Žibert, ki je kandidirala v Novem mestu. Nisem pričakovala tako velike podpore, vendar pa sem jo na terenu, ko sem obiskovala občanke in občane, na nek način čutila. Seveda, moja absolutna prednost bojo občanke in občani tega okoliša. SDS je resna stranka z resnim programom, zato meni, da ga morajo poslanci s svojimi besedami in dejanji uresničevati. Je na izjavo podpredsednika stranke Zvonka Černača o nelegitimnih volitvah in napovedi, da bodo njihovi poslanci zgolj občasno navzoči v državnem zboru, odgovoril Tomaž Lisec iz Sevnice. Kar pomeni aktivno delo poslanca tako na odborih državnega zbora, kot tudi na sam sejah državnega zbora in še več upam, da z vsemi temi mehanizmi, ki jih imamo v Sloveniji, da bom tudi za svojim delovanjem na terenu dokazal, da sem zaupanje vreden poslanec tako za Sevnico, kot tudi za Posavje. Jaz a priori se ne bi odrekel sodelovanja in dela v odborih in v komisijah.
Če bodo zgolj številka in dokaz, da so vse poslanske skupine sodelovale, pa ne bo šlo, dodaja Lah, ki si je v trebanjskem volilnem okraju tretjič zagotovil poslanski stolček. Tega tokrat ni osvojil noben kandidat iz Bele krajine, čeprav bo v parlamentu Belokranka Violeta Tomič, sicer kandidatka Združene levice. Moja domovina in osnovni, recimo, dom je vedno Bela krajina, tako da kljub temu, da me Bela krajina ni izvolila in me tudi ne bi izvolila, če smo iskreni, izvoljena sem bila v centru Ljubljane, ker bi lahko zelo krcala svoje Belokrance, jaz ne bom pozabila na Belo krajino. Ker tam ni osvojila mandata Petra Tomič, bo torej v Ljubljani zastopala interese Belokrancev njena mama Violeta Tomič. Zdaj pa k nevolilnim temam. S podelitvijo priznanj in nagrad na slavnostni seji ob občinskem prazniku so sklenili letošnje Trške dneve v Žužemberku. Najvišje letošnje priznanje Zlati grb občine je prejel Vlado Kostevc, predsednik turističnega društva Suha krajina, ki je bil izredno dejaven pri razvoju občine na kulturnem, turističnem in zgodovinskem področju. Je pa to seveda priznanje, ne samo priznanje meni, jaz ga razumem, da je to priznanje vsem članom turističnega društva, pa tudi vsem zaposlenim na občini, pa tudi vsem, ki želijo premakniti in postaviti Žužemberk tam, kjer tudi spada. Začetek uvajanja srednjeveških dnevov in na nazadnje tudi vodenje organizacije občinskega praznika in vse to, kar je povezano s praznovanjem v tem času. Srebrni znak občine Žužemberk je prejelo Društvo študentov arhitekture EASA, ki je s postavitvijo paviljona in hiše na drevesu močno spremenilo videz trga in loke. Takrat smo v teh treh mesecih, ko smo mi še ostali, potem zgradili ta paviljon. Ne? Bil je pa zastavljen v smislu, da po tem dogodku nekaj ostane temu kraju. Mislim, da so ga prebivalci v bistvu kar dobro sprejeli že med samo gradnjo. Veliko ljudi nam je tudi pomagali, so prišli zraven, so nas podbujali, v bistvu že tekom same gradnje. Bronasti grb občine Žužemberk pa sta prejela Jelka Mrvar in Slavko Mirtič. Trške dneve je sicer spet obiskalo ogromno ljudi. Prezadovoljen, ne sem zadovoljen in upam, da bo tudi v bodoče tako, kajti nekje tako domačini kot ostali, ki so vejo, da se to dogaja pri nas, imajo datume seveda rezervirane. Ob prazniku pa je župan občanom zaželel, da bodo dejavno sodelovali pri gospodarskem in kulturnem razvoju občine. Metliška izpostava Kmetijsko-gozdarskega zavoda Novo mesto in Društvo podeželske mladine Metlika sta že 19. leto zapored pripravila zelo dobro obiskan kmečki praznik v Prilozju. Ljudi je najbolj pritegnila sodobna kmetijska mehanizacija, ki so jo razstavili in prikazali njeno delovanje, pa tudi kmetijski in sadjarski pridelki na stojnicah. Da letos tukaj se predstavlja 25 kmetij, okrog 10 društev in teh lokalnih inštitucij in pa še 5 teh podjetij, ki se ukvarjajo z prodajo ali mehanizacijo, kmetijsko mehanizacijo, tako da okrog 40 različnih ponudnikov je danes tukaj na našem kmečkem prazniku. Med njimi so bili tudi belokranjski sadjarji, ki pravijo, da je letošnja letina dobra, vendar njihovo sadje ni na prodaj. V glavnem predelujemo sadje zase. Se pa v metliški občini povečuje število kmetov, ki svoje pridelke prodajajo doma in na tržnici, ter ocenjujejo, da se ljudje vedno bolj zavedajo pomena zdrave domače hrane. Tako da so začutili, da je hrana, ki je lokalno pridelana, da je bolj zdrava, da je sveža, absolutno ni nobenih konzervansov na njeni. Se zavedajo, poznajo, ampak zdi, da je še zmeraj vse odvisno od kupne moči prebivalstva. Kljub temu pa se da prodati, pravi Kramaričeva. Tudi na kmetiji Marinčič, kjer gojijo koze in so se lani lotili predelave kozjega mleka, so zadovoljni. Pa je v redu, ker ni, ne vem, kakšna gužva, ampak se ljudje vse bolj zavedajo pomena kozjega mleka oziroma zdravilnosti. Podobno ocenjuje Boštjan Kočevar, ki se ukvarja s pridelavo in predelavo konoplje. V zadnjih dveh letih se je povpraševanje podvojilo, pravi in dodaja.
Če bi že 5 let nazaj začeli delati s konopljo, bi bila danes, upam se trditi, brezposelnost v Beli krajini manj kot 10%. Pridelava in prodaja zdrave hrane je torej še vedno premalo izkoriščena priložnost v Beli krajini, čeprav so vidni veliki premiki, je bilo slišati na kmečkem prazniku. Blato, ki je nekoliko spominjalo na najboljše dni Rokotoca, odlična glasba navdušenih 12 tisoč obiskovalcev. Festival Švic, študentski vikend inteligence in cvička je še enkrat več uspel. Minuli konec tedna se je spet trlo mladih na Čatežu pri Trebnji, nekateri zaradi glasbe, drugi zaradi dolenjskega posebneža, tretji zaradi celotnega vzdušja. Prireditelj festivala je že od začetka klub študentov občine Trebnje. Zaradi muzike predvsem, pa zaradi spontanosti, pa zaradi ženskih tipov in zaradi vsega, kar je nam ful dober dan. It's the best place ever. Best, it's my second time and I really like this place. Ja, le imamo tukaj, odličen je. Res tako, da dolenci ga zmagajo. Mi ne delamo festival zase, ne zbiramo skupine, ki bi bile nam všeč, ampak zbiramo skupine na podlagi žel naših obiskovalcev. Probamo najti to pravo kombinacijo, ki bi zadovoljile te ljudi, ki si želijo na tak vikend oddih. Večerni koncerti znanih domačih in tujih imen so novič predstavljali vrhunec dogajanja. Švic v bistvu sploh ni del tega našega pristopa do tega festivalskega rock and rolla Švic, čutimo. Danes smo prišli sem že v 4, gazda v Bolnar nas je čakal za jajncem. Skratka, tu je nekaj tako domače že. A ovo je super, mislim, ovo impo isto fantastično, ima ono baš impozantno veliki festival u jako malom zapravo mjestu. Več kad cvička spiješ, bolj si inteligenten. Vsekakor. A vseeno po pameti. V Semiču pa so včeraj sklenili jubilejno 20. semiško ohcet. Tridnevno prireditev, ki je nastala z željo, da bi tamkajšnja folklorna skupina, ki že od leta 1945 neguje običaje prave kmečke ohceti, lete predstavile na osrednji turistični prireditvi novo nastale občine Semič. In že prvo leto je prireditev zelo lepo uspela, se spominja takratna predsednica turističnega društva. Potem pa smo gradili iz leta v leto, prišli do tega nivoja, da je prerasla v enem obdobju na slovensko kmečko ohcet, na kateri se je poročilo tudi 4-5 parov iz vseh konca Slovenije. A kot kaže, se je prireditev izpela, se že drugo leto zapored niso našli para, ki bi se resnično poročil po starih semiških običajih, kar je dejalo čar prireditvi, ki so jo leto začeli z odprtjem več razstav, povezanih s poroko. Če kdo, potem mi semiški folklorniki smo žalostni zato, ker se ni noben par prijavil, da bi se resnično poročil na naši ohceti. Zato so semiški folklorniki kar sami prikazali vse najpomembnejše svatovske običaje, med katerimi je še posebej zanimiv običaj svetenja, ki je semiška posebnost. Še danes to prakticiramo, da se ob poti, po kateri gre sta žen in nevesta proti ženinovem domu, zakurijo majhni ogenčki, mi bomo letos to naredili slamo. Semiška posebnost pa je tudi sprejem neveste na njenem novem domu. Ko hišna mati preda nevesti kruh, ki ga naj odslej nevesta deli družini, nazadnje pa še burklja, s katerimi odstopa od ognišča in daje mesto tam mladi. Sledi seveda svatovsko veselje, ki so ga tokrat popestrile gostujoče, pevske, glasbene in folklorne skupine. Prireditelji pa so že razmišljali o prihodnosti prireditve. Razmišljamo, da vsekakor potrebujemo to tradicionalno turistično prireditev, vendar pa jim moramo dati novo vsebino. O tem smo že velikokrat govorili, nabiramo ideje. Časi so se res spremenili, pa vendar, pravi Klemen Skrižanova. Veliko mladih pleše pri raznih folklornih skupinah širom Slovenije. In če oni čutijo povezano z etnografijo, z starimi običaji, jaz mislim, da sta pravim načinom bi se jih dalo tudi zanimirati, da bi se poročili na naši semiški ohceti. Prireditvi, ki zagotovo bo tudi prihodnje leto. Mnogi dijaki in študenti že uživajo na zasluženih počitnicah, precej lažje pri srcu pa je od danes maturantom, ki so dopoldne izvedeli rezultate mature.
Zlatih maturantov, ki so dosegli 30 točk ali več, je v Sloveniji letos 284. Sliko smo na podelitvi nagrad zlatim maturantom na Novomeški gimnaziji, kjer imajo 14 zlatih maturantov. Želimo vam lep večer in nasvidenje.